No, gospod Tomaž Mavrič, lepo pozdravljeni. Jaz sem Blaž Romih, član krščanskega bratstva, pa bil razprosil, če se lahko vi na kratko predstavite. Hvala lepa, Blaž, za to možnost, da se s teboj srečam, da lahko to delim torej s tistimi, ki bojo to lahko videli in poslušali. Moje ime je Tomaž Mavrič, kot si omenil. Jaz sem rojen v Argentini s slovenskim staršem. Starši so bežali leta 1945 od komunistov, torej so begunci, in v Argentino so prišli najprej v Avstriji, bili v taborišču, potem pa leta 1948 so pa prišli v Argentino. Tako tam sta se po tolikih letih spoznala, poročila, in tako je v naši družini se rodilo 5 otrok. Zanimivo, ker tudi jaz prihajam iz družine, ker nas je bilo 5 otrok. Vidiš, no, pa smo tudi tako povezani. Ja. Zelo lepo. Nam lahko opišete eno svojo izkušnjo pri delu z invalidi kot bogoslovci, recimo? Ja, kot bogoslovci smo se pač vključevali v bratstvo bolnikov, krščansko bratstvo bolnikov in invalidov na razne načine. Tukaj, kjer smo zdaj, na Majstrovi je bil nekako tudi en od centrov, kar se tiče, ker tukaj je bil duhovni voditelj Jože Zupančič, sestra Michelangela je stanovala v Štepani vasi, in tukaj smo se večkrat srečevali, tudi prostovoljci so prihajali, in drugi sami invalidi ali pa bolniki, in smo pakirali. To smo večkrat skupaj pakirali prijatelja. To so bila redna srečanja. Je bil kombi, je bil tudi, takrat je bila katerca. To so mogli biti zanimive poti. Tako, katerca je bila tudi del teh srečanj, pa potovanj, ki je bilo treba tudi pol voziti prijatelja, ne po župnijah, pa po raznih skupnostih. Tako da je bilo zelo živahno za časa, ko se spominjam. Kaj so vam pa dali invalidi, oziroma kaj ste vi odnesli od dela z nami, pa srečevanja z nami? Vedno je občudovanja vredno, da ko vidiš človeka, ki s posebnimi potrebami, ki je pač odvisen na tak ali drugačen način od drugih, in s kakšno vdanostjo to sprejema. In to je vedno zgled, in sam se sprašam in se sprašujem, kako bi jaz to sprejel, kako bi se jaz vedel, in to je gotovo zame osebno pot tudi osebnega spreobrnenja. Rasti, ker človek kot invalidu raste. Točno, Blaž.
moram imeti veliko srce, pa da trdne živce. No, kaj nas pa lahko filozofija Vincenta Pavlskega, kako bi premagovali težave v življenju, to energijo Vincenta Pavlskega. Za Vincencija Pavlskega večkrat pogosto slišimo to, kar je on dosegel, bi rekel, v drugi polovici svojega življenja. Ne? Poznamo, da je, ali slišimo, da je veliko dobrega storil, veliko pomagal obrobnim, torej ubogim na enem ali drugem področju, duhovnem, materialnem, fizičnem, ampak ne slišimo pa to pogosto in to je škoda. Moramo to bolj poudarjati, se mi zdi, ravno da je Vincenci sam prešel spreobrnenje, torej pot spreobrnenja. In ravno ob ljudeh, ki so bili v potrebi, ne? V potrebah, v raznih potrebah. Torej, on je sam potem na stara leta, ko je že toliko ljudi srečal, toliko ubogim pomagal, je rekel, veste, toliko ljudi sem srečal, toliko ubogih srečal, ampak največjega ubogega, ki sem srečal, sem pa jaz sam. In torej, da je prišel on do take stopnje, ko je lahko priznal svojo lastno. Do take stopnje je kar težko priti. Moraš kar veliko delati na sebi, da prideš do takih spoznanj. Tako da sem lahko samo Bogu hvaležen in vsem ljudem, ki sem jih srečal takrat, za to milost. Ja, mi smo pa lahko hvaležni, da imamo prostovoljce, ker brez prostovoljcev bi bilo naše življenje prazno, predvsem bolj monotono, ker prostovoljci nam invalidom razvijete monotono življenje. Torej, Blaž, to, ampak če ti vprašaš pa prostovoljce, sem prepričan, da bojo odgovorili, vi nam več date kot mi vam. Torej, smo družina, ne? Smo družina in si pomagamo med seboj in to vsi, kot si omenil, rastemo, ne? Duhovno, rastemo v boljšega človeka. Ja, absolutno. Zdaj pa res hvala lepa za pogovor, pa vaš čas. Veselje se mi je bilo pogovarjati z vami. Enako, Blaž, hvala lepa tebi.